profesorca, ste v redi? Profesorca! Me kdo pokliče 112? Profesorca! Pokliče 112! Profesorca, ste v redi? Profesorca! Profesorca! Dobar dan, tle z srednje šole za potok. Učiteljica je nekaj padla pred tablo in se ne odziva. Strani oblačila iz bolnikovega prsnega koša. Odpri elektrodi in jih namesti na bolnikov gol prsni koš. Kaj se bolnika, analiziram srčni ritem. Šok potreben.